žal lahko potrdim, no, da se je ta borba za življenje te gospe danes zjutraj uradno potrjeno, no, neuspešno končala. Je pač umrla. To smo zdaj, kot rečeno, zdaj potrdili šele v jutranjih urah tega. Čeprav je že zelo slabo kazalo včeraj, nismo morali uradno povedati prej. Zbolela je z enim zelo težkim stanjem. Moteno je imela koagulacijo v telesu, se pravi hkrati strdke, hkrati nizke trombocite, tako da je bila hkrati podvržena krvavitvam, hkrati strdkom in kombinacijo obeh teh dveh procesov v telesu, ne, je povzročila pač in možganske krvavitve in strdke v možganih. Tako da vse, kar smo lahko naredili, kar v bistvu moderna medicina lahko ob takih stanjih naredi, smo poskušali. Konzultirali smo v bistvu praktično vse strokovnjake v kliničnem centru, ki se ukvarjajo s tem področjem. To so specialisti za žilne bolezni, hematologi, nefrologi, nevrologi. Sklicani so bili konzili že od samega začetka. Ona je prišla po noč, ne, iz, v bistvu v ponedeljek zjutraj. Tako da ves čas smo agresivno pristopali, zdravili, hoteli stvari izboljšati, ampak žal ni šlo, tako da je danes zjutraj pač potrjena smrt. Tako. Če glede na glede prijave na NIJZ? Ja, potem prijavo glede morebitnih stranskih učinkov cepljenja smo naredili na NIJZ, poslali smo pač pismo z prijavnim zapisnikom včeraj naprej, tako da ni na nas, da odločamo o tem, ali je povezava s cepljenjem gotova. To mora narediti komisija, ki jo bo sklicalo Ministrstvo za zdravje in bo potem ta komisija podala dokončno ugotovitev. Ne. S kakšnimi simptomi je prišla? Aha, gospa je prišla na nevrološko kliniko z simptomi glavobola. Imela je motnjo vida, slabo počutje, je tudi bruhala. In ta kombinacija simptomov, skratka glavobol, slabost, bruhanje, kakršnikoli žarišni nevrološki izpadi, se pravi, bodi si motnje vida, bodi si mravljinčenje po telesu, bodi si šibkost enega dela telesa, ali pa polovice telesa, ali motnja govora, se pravi, karkoli, kar procesira naše živčeve, pa mi takrat ne moramo naresta, ne, je v bistvu vedno, ne glede na to, kaj se dogaja, je vedno zelo nevaren znak. To smo takrat takoj tudi prepoznali in naredili ustrezno diagnostiko. Še posebej bi to podaril, no, da vkolikor so mlajši bolniki cepljeni z vektorskimi cepivi, naj bodo pač samo pozorni na te znake, ki se v tem izjemno redkem, ne, zapletu, ta zaplet, ne moram še reči dokončno, da je potrjen, ampak morda to mora komisija dokončno preučiti, ne, se potem to, če se zgodi, kaj tazga manifestira v roku od 3 dni do 28 dni. No. Tako da, kot rečeno, če pride do tega zapleta, ta zaplet, o tem zapletu so poročali tuji zdravniki, a ne raziskovalci, predvsem iz Nemčije pa Norveške, statistika je znana, potencialno se lahko zgodi ena, pri enem na 100 tisoč cepljenih, ne. Ampak to bi rad predal naprej, ne, da vkolikor ima pacient po prejetju vektorskega cepiva glavobol, slabost, bruhanje, žarišne nevrološke motnje, mora takoj obiskati zdravnika, ker se da, v bistvu, če gre za ta sindrom, se ga da zelo hitro prepoznati. Ste imeli že sicer po teh vektorskih cepivih še kakšne takšne primere, da so prišli s podobnimi simptomi? Malo drugačni so bili, a to smo sicer že podali v javnost, ne, da smo letos pomladi imeli en primer ene te bolnice, ki pa smo jo z enakimi ukrepi, kakor smo zdravili to gospod, ta imela sicer, ta gospa je imela malo drugačno bolezen, mislim, ne, gre za podobno stanje, sem strd, ki so bili nekje drugje, ampak kljub temu smo pa tisto gospo uspeli uspešno pozdraviti, tukaj smo bili pa žal neuspešni. Mislite, da je prišla prepozno? To je špekulacija, to je zelo težko reči. Morate razumeti, da različni so pragovi, ne, tudi bolečine, ki jih pacient sam prepozna,
kot urgentno stanje. Veste, veliko ljudi pride na urgenco ob minimalnih simptomih, minimalnih težavah, ne? Nekateri so pa že v osnovi tako trdoživi, da redko pokličejo zdravnika. Ne? Za take paciente si želimo, da pridejo čim več k nam. Ne? Ne vem, ali lahko rečem, da je to bilo pri tej gospetko, ne morem reči, ne morem sodati za nazaj, ampak ne, nisem sodbe glede tega, ne morem podati, no, definitivno. Je pred prihodom k vam morda vzela kakšna zdravila, ki ne bi smela? Ne, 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 nobenih zdravil, ki jih ne bi smela. Ustrezno se je analgetsko zdravila in nobeno zdravljenje z zdravili ali čemarkoli ni pospešilo njenega stanja, no, te bolezni. Imel pa tudi vprašanje, če kaj več teh možganskih kapitulacij, zgodba, ki smo to že avgusta ja, pregledali. Ne? To smo že pregledali, ja, tudi treba je to podariti, ne, da zdaj v Sloveniji je potekalo največje množično cepljenje v zgodovini države, ne, precepili smo v parih mesecih milijon ljudi, ne, in veliko se govori o stranskih učinkih, o morebitnih možganskih kapeh in tako dalje, ampak kot rečeno na nevrološki kliniki, kjer zdravimo veliko večino teh pacijentov, kakršnega koli prirasta teh bolnikov nismo zaznala. Ne? Tako da suvereno, kar se nas nevrološke klinike tiče, lahko govorim o verjetni povezavi s cepljenjem, se pravi, to je osebno mnenje, mora to dokončno preučiti komisija, ki bo to preučila iz vseh zornih kotov, samo za te dve bolnici, ki sta bili cepljeni z vektorskimi cepivi, za vse ostale dogodke, ki so se zgodili, ne, pa še enkrat podarjam, da so bili redkejši, malo redkejši, kot kar v lanskem letu oziroma na približno, če gledamo statistično pomembno, na enaki ravni in da podarjam, vsakega pacienta vprašamo, a je COVID prebolel, a se je cepil, analiziramo sosledje med cepljenjem in dogodkom in moram reči, da povezave pri nobenem drugem bolniku nismo zaznali. Je morda znano, če je iskala zdravniško pomoč že pred prihodom na UKC Ljubljana, kje drugje? Nimam tega podatka. Ne. No, jaz bi še vprašala, posvetovalna skupina razmišlja, da bi zadržala cepljenje z Janssenom. Kakšno je vaše osebno mnenje? Podarjam, ne, še enkrat, to smo se razumeli. Ne. To je moje osebno stališče. Komisija mora to dokončno preučiti. Moje osebno mnenje je, da za mlajše od 55 let, da je to smiselno. Ja. To je moje osebno mnenje. Ja. Se pravi, da se ne uporablja več, če lahko to vi poveste. Vse to sem v bistvu povedal zdaj s tem. Ja. Mislim, da ne, a veste, jaz le nisem avtoriteta, ki, a veste, to, zadeve niso tako enostavne, ne, kolikor se mogoče sliša, a veste, to so težke odločitve, na drugi strani imamo, tam to delam osebno, polno intenzivo COVID bolnikov, mladih bolnikov, a ne, ogromno jih je zaradi COVID-a umrlo, ne. Jaz še vedno iz dna duše sem prepričan, da se ljudje v bistvu morajo cepati, a ne, ker ko bo enkrat zdravstveni sistem toliko nasičen, a ne, da mi ljudi dejansko fizično ne bomo morali več zaradi COVID-a zdraviti, ne, prihajajo jesenski meseci, to se bo lahko zelo poslabšalo, je kakršnakoli enoznačna ali pa zelo enostavna informacija, da pride v javnost zaradi enega potencialnega zapleta, da je pa zdaj cepljenje nevarno, a ne, je v bistvu zelo pristranska in škodljiva, v bistvu škodljiva za vse. No? Tako da, tle mislim, da smo tudi mi pokazali svojo iskrenost, ne? Mi takoj, tudi svojcem smo povedali, ne? Povemo, da gre za možno povezavo, a ne? Tega ne skrivamo, a veste, ne? Sej, a veste, to se že ve, a ne? To so tudi študije bile narejene v tujini, to ni, da mi tlele v Sloveniji karkoli novega odkrivamo, ne? To je jasno. Ne? Ampak moram pa tudi povedati, da so dobrobiti cepljenja, a ne? Neprimerno večje, kot kar potencijalna tveganja. Ne? Žal je to težko reči za individualni primer, če se zgodi kaj tako tragičnega, kot kar pa tej punci, ampak dejstva pa sem globoko prepričan, da so taka. No?